su vedno lepši, vedno majni, je S-Lekaro. Ja sam ovdje na začetku minuto molka za one ki danas nisu s nami, ne pa bi preveć dramatično ispadno. Torej, veselje je, Marja pa ni, ne, veselje je pa vedno več, pa nemaš več. S-Lek je bil pred hodom v kavarno Astoria, ampak, ker so to tolice spremenili, ki so odrezali ek, je zdaj rekli, jaz bi še stero kotnik, ni ek, mogoče pravo kotnik, ne vem, eka skratka ni več. Ne, to so malo spremenili, ne. Ampak naša tabla še je gor, hvala Bogu. Zdaj so bile informativne table, ker ni bilo informacij preko televizije, ker še ni bilo. In tiste table bo jaz nazaj prinesel, ker vem, ki so, v muzeju. Nazaj, na klasični metodi, na teh tablah, napisane razno sporočilo. To ti ljubi toto in druge stvari. Kaj se še vse dalo zvedeti na S-Leko? Se bomo bolj zmedli, ko bomo uživo. Najbolj, največ besed so dečki namenili od punca. Zato se punce niso kaj dosti, da boljše. Gled na let. Ok, prijemo. Fotografiram, jo. Zato se punce niso upale, da boljše v krovči smukat, ker takoj so prišli švički. Uva! To take švički razno razne. Ne? In da boljše punce so hitro posle, one da slabše so se še pa potem pokazali, pa na koncu so pa vse punce šle v roke, če ne jezli ekarjo, pa kakih drugih, ampak to je bila glavna točka, neke vrste promenada in tu se je vsak rad pokazal. Tisti, ko pa se je hodil plasirati na jezli, je pa mogo biti veliki, da so, je mogo nekaj vedeti, nekaj znati, je mogo imeti lepe čevle, pa copate so bile kupnosti zelo cenjene, pa obleke, kravate, tak ali tak. In to je bilo, da rekli, izhajališče frajerstva. To so bili mestni frajeri. To je bil jezlik. Takoj po vojni. Jaz sem bil v ene tretji generaciji, to je od leta 50 do 55, ko sem šli do plano študirati. In ja, do 84 je to trajalo. Che bella cosa, una giornata sola, un'aria serena blu con la tempesta, quell'aria fresca, una giornata fresca, che bella cosa, una giornata. Pronti a te, stan pronti.